Tak. Wow, zdaj bomo pa, kaj bomo si mi začeli? Zdaj bomo pa delali Halloween. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogi, kaj dogaja, ludeki, ki smo danes? Danes smo v goši, ampak danes je ne, Airsoft, ali tako ponavari. Danes iščemo kostanje, sezona kostanjo je in iščemo dobesedno kostanje, ker vsi so že ljudi pobrali kostanje in mi še jih iščemo zadnji trenutek. Lija v goši stanje bila. A, stanje bila, stanje, ko kostanje iščeš, išče kostanja Liam. A, ti pa mami tudi išče ta kostanje, ampak koliko vidimo, ne, vam pokažem, ljudi so bili ful hitri pred nami, brali so prej kostanje, ko pač smo mi prišli gošo, ne, ker zase je koma začela sezona kostanjo in ljudi že toliko, so že tu doma okolica goša, vsi poberejo vse. Ljudi, lejte kako stojo, je eno, kar po tleh ležijo, eno. Le, ni da ni kostajo, sami kostaj na kupi. Ljudeki, tukaj ko je pa letos kostajo, še pa v življenju nisem nabral toliko. Lejte, to kaj ježe, ko kostanju je. Ni da ni, to je dobesedno sahara kostanju. Še prej pa, ko začnemo z vlogom, vam moram povedati, da toti video je sponzoriran strani World of Warships. Je najjača taktična igrca, ki jo špilaš z ladjami, pluješ po morju, lahko špilaš z 400 različnimi ladjami. Mape so ogromozanske, vse posod lahko pluješ, strela se kičeš, vsaki teden, saj enkrat špilamo z našimi fanami toto igrico, tak da zdownloadaj si jo zelo. Kak pa zdownloadaš igrico? Klikni, link je v opisu videa, pa te kar povežeš, zdownloadaš, pa že igramo. Če pa uporabiš Kikijo link, ti Kiki zrihta vrednostni paket za 25 euro. Ampak to velja samo za tiste, kjeri se prvič registrirate. Vrednostni paket pa vsebuje 200 dublonov, 2,5 milijona denarja. Kasja, norveš, kaj si lahko vse s tem kupiš? Dve najjače bojne ladje v igrci, pa 7-dnevni premium račun, ni da ni. Zdaj pa hitro na vlog. Zdaj pa, kaj bomo odprli? Lija, mi tam tudi tam so tudi tačka papa. A v šoli si tudi kostanja papa. Ja. Subeca, pogledali, kaj smo mi nabavili. Kaj je prva zadeva? Kekse bomo delali. Halloween kekse, pa ne samo tote. Pokaži, to je tudi. Tudi to bomo delali. Kaj pa to? To so pa mafini, Halloween da. Mafini. Kak rečeš ti temu? Kaj to? Buča! Halloween buča. Čiku-či! Kaj smo še tu, pokaži? Pajeka kupli! Pajeka, so to pajeki, so, to so netopirčki za babca. Pajeke! To zgleda, kot da so pravi, ali? Kot da so pravi, pokažemo na kamero. Gumjasti pajeki so tule notri. Oooo, to bomo jedli, njam. Tole. Kaj je tole? Zobi. Zobi, vampirji, ne? Poglejte, vampirske zobe. Čokoladne lizike. Njam. To je za mami. Zdaj bomo pa, kaj bomo si mi začeli? Zdaj bomo pa delali Halloween muffine. Tiste bomo pa delali na live streami. Happy Halloween. Pa skoraj smo še z Liamom pozabila pokazati, kaj smo še kupili. Jogurt, a tote, Halloween, ni da ni ogromno jogurt, to smo še nabavili. Tak da vsako leto si za Halloween nabavimo polno sladkari, da uživamo original Halloween. Tak zanima, kaj je notri. Kaj notri? Polno različnih bombonov, vedete to? Halloween penice, zopet Halloween penice. Bombončki, taki kofarimo. Lizike. Lija! Neke. Čigumi. Bombice. Ni da ni. Rdeči so bomboni, oranžni so pa čigumi. Na. Kako ceniš to bučo sladkari? Od 1 do 10? 10. Super. Pajek je bomo probali, ne? Ponavadi jih še videti, da moram dan si bo pomajeno. Kaj zame, zame inga, na. Pravi pajek. Ja.
Jaz bi jih ocenila od 1 do 10, tak neki 7. Mislim, jaz tudi tak neki 7. Koliko pa lijam ti? So kar dobri, sem nisem nekaj presežen. Tudi 7. Naslednjo probamo vampirske zobe. Vampirske zobe, take ko malijam. Samo molim, na robe si si jih ima dal. Dles mi kažeš. Nisi vampir brez zobov. Pošel na on gleda, pa govori je. Gle, to pirčki. Pa še je noter mrežica, še je pa to je neka vrsta med bombersami pa med čipsom. Če pa to poješ, se pa v Spider-Mana spremeniš. Zdaj smo večinoma probali, vsega ne bomo odprli, zaradi tega, da ne napoli sladkarije, bek pridejo za brez veze. Bomo pa zdaj naredili Muffine! Let's go! Prvo, da vidimo sploh, kaj je tu notri. Evo, to so tote podni. Cel kup tutih prahov, pripravkov. To je v bistvu že pripravljena zmes, ko vi pol to samo neke stvari še dodate, pa je tako. Tu imamo mlekeca, olje. Pa maso, evo. Zdaj mi pa lijam, če je kuharski pomočnik malo pomaga, pa bom ma preverila, kako to diši. A povej mi gledalcem, po čem diši. Diši. Po čokoladi, ne? Šta ti poha? Ful po čokoladi. Da bi si kar žlico odzel, pa bolje. Mlekeca. Super. Olja. Olje. Jasko. Super, super, vse je vri. Pa še eno jajčko moramo vzeti. Čakaj, Lijam, pokakaj se. Pa si izvalil jajčko. Ko kurika. Mam mi bo stavkla jajčko. Zdaj pa to lepo premešamo. Super. Obvezno, toti video si zasluži en like par tisti. Zdaj bomo pa razporedili, ne, tote. Kako si ti hiter. Zdaj bo mami še to nadejvala notri. Kaj bom tako nadejvala? Upam, da bo tebi ratalo. Že vidim, kak se napravila. Ne vem, če bo ta vredi. Več se mi zdi, da bo na mizi kopa notri. Tole lepo notri v pečico na 150. Pa da malo zakrkne, ali 180, no pa da malo zakrkne. Freshly vuniš pečice, to ti del nam je rata. Zdaj še te pa te moramo na del narediti, ne? No, že imamo 2 dl mleka, zdaj še bomo... Zdaj bomo pa dodali zeleni prašek. Čarovniški prašek je to, je li jem? Da. Kak je to čarovniško? Pokus, pokus, bum. Pokus, pokus, bum. Tak, bravo. Zdaj pa vse, kar še nam preostane, je dekoracija za toto zelenem kakecoma, kak je rijam, že rekel, bomo naredili kakece. Bomo kul napadali. Prvi je že uspel, ne? Tule pali. Dobri, jaz se ne da pali. Je rekel, tule malo pali. Rije. Enega, vsi paj. Bravo, Lijam, bravo. Pa še ostale zrihtamo. In so nam uspeli. Kaj praviš, Lijam? So dobri? Ja. Ja, ne? Njami. To je to za današnji vlog. Pa, ludeki, ne mi pozabiti zdownloadati World of Warshipsa, link je v opisu, pa gremo špilat. Upam, da ste uživali, obvezno, da mi lajkate video, naročite se na kanal, subscribe stisni, če si prišel do sem, pa če še nisi naročen na naš kanal, stisni subscribe, ker je zastojn in vidimo se krk malo v naslednjem vlogu. Do takrat pa, Kiki Family vas ima rad, ajde, uživajte, ludeki, mi... Ciao! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over.